Zmeraj sem verjel in še vedno absolutno verjamem, da je mesto kot Ptuj narejeno za to, da je Evropska prestolnica kulture. Mislim tudi, da glede na več desetletij trajajoče iskanje identitete, nove identitete Ptuja in danosti, ki jih imamo, te izjemne kulturne dediščine, ki tukaj obstaja in s katero zelo pogosto nimamo se kaj začeti, je edina logičen izhod, da jo spravimo v funkcijo. To pomeni, da zbirke, ki jih imamo skrite, pridejo na površje, zaživijo, da se zgodijo določene investicije na področju kulture, predvsem pa, da vlagamo v ljudi in njihove možnosti, da jih povezujemo s svetom in da tiste številne ptujske umetnike, kulturnike, delavce v turizmu, ki imajo odnos do vsebine, do tega, kar se tukaj dogaja, opolnomočimo na nek način. In EPK je pravi projekt za to. Po drugi strani je EPK političen projekt. Občina, regija so tiste, ki se zanj odločijo in od katerih je tudi odvisno na koncu pogoji same kandidature. Ptujska kandidatura za EPK je uživala najširšo politično podporo. Večkrat je šlo za preverjanje te podpore v mestnem svetu, zmeraj je bila enoglasna. Tudi v regiji je uživala visoko stopnjo podpore. Tim, ki je bil majhen, strokoven tim, je peljal samo kandidaturo, mislim, da zelo profesionalno, by the book, kot se temu reče, po vseh pravilih, široko vključevalno. In bil tudi uspešen. Mi smo prišli v drugi krog, kar so nam marsikdo zavidal, tistih, ki so izpadli v prvem krogu, in po mojem realno imeli vse možnosti, da osvojimo naslov. Vemo, da o tem, komu bo dodeljeno, odloča v končni fazi mednarodna komisija 12 ekspertov iz strani Evropske unije. Potem se je zgodil COVID. Neko stvar, ki je za vse nas seveda bila presenetljiva in z njim so se pojavili številni strahovi in na ekonomski ravni se je to odražalo v rebalansih proračuna mestne občine Ptuj. Politična podpora je v času, ki je zelo neizvesten, kjer je zelo težko prerokovati, kakšna bo zmožnost financiranja takih zahtevnih projektov v prihodnjih letih, tam do 2026, močno upadla projektu. Projekt je šel še enkrat na preverjanje v maju na mestni svet. Z minimalno razliko enega glasu je bilo izglasovano, da se sicer s kandidaturo nadaljuje, ampak pod močno omejenimi gabariti. Pripravljalna ekipa, ki sem jo vodil, je bila s temi gabariti, s konkretizacijo teh gabaritov seznanjena v začetku junija. Naredili smo primerjalne študije, opravili na desetine pogovorov, razjasnevalnih pogovorov, motivacijskih pogovorov in prišli do končne ugotovitve, da na Ptuju ne obstaja politična volja, pa tudi mogoče zmožnost, da v teh zaostrenih ekonomskih okvirih konkurenčno se nadaljuje s kandidaturo. Predvsem v smislu kandidature, katere cilj je bil od samega začetka, da trajno spremeni pogoje dela za kulturne ustvarjalce na Ptuju, ustvari nova delovna mesta, omogoči razvoj nekih novih vsebin. S tem se je tudi postavilo vprašanje seveda smiselnosti te kandidature. Nam, strokovni skupini, so junija potekle pogodbe, ki niso bile podaljšane strani mestne občine. In nek način z vzajemnem razumevanju nastalo situacijo, in seveda z grenkobo v ustih z moje strani, ker res je bilo vloženega izjemno veliko dela in upanja in projekcij, želje. V nek način jaz vidim v tem generacijski projekt, možnost neko, ki se bo pojavila, ne vem kdaj,
mogoče pri naših zanamcih, ne več pri nas. Smo prišli pač do skupne ugotovitve, da teh okvirjih, katerih je bilo peljana cela stvar, se nikakor ne more nadaljevati. Trenutno je stvar pri mestni občini, ki mora s tem odločiti, kaj bo. Je pa dejansko to skrčenje možnosti, finančnih možnosti, želja, podpore, bilo takšno, da v mojih očeh ni dovoljevalo nekonkurenčne prijave, ne, bi temu rekel, ne scenarija, ki bi bil trajnostno naravnan. To pa se mi zdi pri takem projektu absolutno nujno. Ne želimo, da se ponovi jo scenarij slabih EPK-jev na Ptuju, kjer gre potem za pogrom tudi tistega, kar je preživelo. In zato je zdaj na nek način pač prevladala ta skepsa, zadržanost, na nek način tudi politična nepripravljenost, da se na ta način, kot se je začelo, tudi nadaljuje s samim projektom.